Spoštovane dame, spoštovani gospodje, cenjeni gostje, letošnji Pučnikovi dnevi postavljajo v ospredje to, kar bi vedno moralo biti ospredje, osrednje vprašanje slovenske družbe. Izzive Slovenije in vprašanje, kakšno državo potrebujemo. Ni le čas krize tisti čas, ko si mora družba zastavljati takšna vprašanja. Če bi odgovore na ta vprašanja poiskali in našli v vsakem svojem razvojnem obdobju, bi se zagotovo lažje in spretneje izognili skritim in predvidljivim čerem, na katere nas včasih zanese. Zato tudi danes, v tem izredno občutljivem času, v katerem se nahajamo, ko nas vse skupaj zagotovo in neizbežno čakajo veliki izzivi, ki ne bodo lahki, pozdravljam temu namenjeno javno razpravo, ki jo odpiramo tudi danes v spomin na počastitev 80. letnice rojstva doktora Jožeta Pučnika. Trdno sem prepričan, da le z dialogom in argumentirano ter konstruktivno razpravo lahko v družbi skupaj določimo tako ključne probleme na eni strani, kot cilje na drugi. In le v konstruktivnem duhu lahko tudi sklenemo dogovor o načinu reševanja težav in konkretne ukrepe tudi izpeljamo. Verjamem, da se v slovenski družbi danes strinjamo, kateri so tisti največji izzivi naše države v danem trenutku. Gospodarska situacija nikakor ni rožnata. Stanje v državnih javnih financah je izjemno resno. Gospodarski razvoj ni v pospešku, posledice pa se negativno izražajo seveda tudi na socialnem področju. Brez nepotrebnega leporečja in visoko zvenečih besed si moramo povsem iskreno priznati. Situacija ni optimistična. Razmere so zaskrbljujoče in preprosto zelo, zelo resne. Kakršnakoli drugačna ocena razmer bi bila v tem trenutku povsem neodgovorna. In danes je čas, ki terja odgovornost. Najprej od nas na vladi, ki smo odgovorni, da pripravimo izhodišča za ukrepe, kot tudi od vseh političnih strank, predvsem pa tudi od socialnih partnerjev, delodajalcev, sindikatov. Kot odgovornost za trenutne razmere ne leži zgolj na plečih nekaterih posameznikov, tudi njihovo reševanje ne more biti le stvar ene ekipe. Reševanje trenutnih razmer je naša skupna odgovornost, torej vseh nas. Vladna koalicija je nastala na osnovi realne ocene gospodarsko-socialnega stanja v državi in trdne odločenosti, da takoj pripravi protikrizne ukrepe. Da voz s skupnimi močmi potegne iz blata ne le na makadam, ampak tudi na asfaltirano cesto. Pričemer pa seveda potrebujemo dodatne roke in moč, da ta voz potegnemo naprej. V vladi se zavedamo svoje odgovornosti, kot tudi nujnosti, da se k pripravi ukrepov enakovredno vključijo tudi socialni partnerji. Le konstruktivno sodelovanje vseh, tudi aktivna konstruktivna vloga opozicije, nam lahko prinese uspešno pripravo ukrepov in doseganje rešitev, ki bodo srednje in dolgoročno dobre za vso družbo. Spoštovani, želim poudariti, da vlada ni izgubljala niti sekunde časa za pripravo prvih ukrepov, ki bodo vidni že skozi rebalans državnega proračuna. Vlečemo odgovorne poteze, ne glede na to, ali bomo v vladi zato izgubili del javnomnenjske podpore. Kakršnokoli odlašanje za ukrepanjem bi Slovenijo pahnilo še v večje probleme. Padanje bonitete države v mednarodnem okolju, draga cena denarja in podobno. Vendar ključno pri vsem tem je, da ob vseh teh prvih nujnih ukrepih v vladi ne bomo nikoli pozabili na socialno ogrožene. Dolžnost države je, in jaz osebno si bom zato seveda prizadeval, da ne bomo koga od socialno ogroženih družin, posameznikov, pahnili čez rob krize. Čeprav smo po eni strani prisiljeni iskati vse rezerve, skoraj vsak evro in cent v državnem proračunu, bo vlada naredila vse, kar je v njeni moči,
da se zaščiti vse tiste, ki so resnično najbolj socialno ogroženi. Slovenija je socialna država in če hočemo, da takšna ostane tudi na srednji in dolgi rok, moramo ukrepati zdaj. Da z manjšimi in sicer trenutno ponekod res da bolečimi ukrepi, vendarle uspemo preprečiti najhujše scenarije, ki se pa lahko zgodijo. In da se namesto s pomočjo drugih rešimo sami. Prepričan sem, da bo tukaj na Pučnikovih dnevih padla marsikatera zanimiva ideja in konstruktivni predlog na vladna izhodišča varčevalno-stabilizacijskih ukrepov. Vem, da jih bo veliko tudi v okviru siceršnje najširše javne razprave v državi. Marsikatero opozorilo in predlog slišimo, kot je na primer obdavčenje luksuza, pri čemer je seveda treba vedeti, da ko govorimo o obdavčitvi bogatejših, moramo paziti, da ne bomo najbolj propulzivni del zaposlenih razvojnikov, inženirjev, ki so tudi eden od ključnih dejavnikov razvoja Slovenije, odgnali iz države in sistem naredili slabo uslugo glede lastnih razvojnih sposobnosti. In ravno to pričakujem tudi od parlamentarne opozicije. Da odvrže demagogijo v kot in se namesto pavšalne kritike varčevalnih ukrepov vsebinsko posveti vsakemu ukrepu posebej. Ga argumentira, podpre ali zavrže oziroma poda konstruktivne predloge za njihovo izboljšanje. To je konstruktivnost, spoštovanje. In to je odgovornost vse politike in drugih deležnikov. Le s čim širšo podporo varčevalnim in stabilizacijskim ukrepom lahko stvari premaknemo na bolje. Zato pa najprej potrebujemo pogovarjanje in dogovor. Vabim k konstruktivnemu sodelovanju. Vlada je pripravljena, ampak časa je malo. Zato upam in zaupam, da bo ta dialog aktiven in konstruktiven. Spoštovani, upam in pričakujem, da bomo v tem izjemno občutljivem trenutku za družbo in državo zmogli pogum, da vsi, ki smo v tem procesu, vlada, opozicija, socialni partneri, sindikati, delodajalci, državljanke in državljani, to zgodbo zmagamo. Ta današnji ključni izziv slovenske države in družbe, samostojno potegniti se iz krize in se vrniti na pot razvoja ter gospodarske rasti, lahko zmagamo le skupaj. Z roko v roki. Hvala lepa.